Zaključujemo z našim zadnjim delom dogodka, okroglo mizo, inovativni finančni inštrumenti in kaj podjetja potrebujejo za zeleni prehod. Z nami bodo danes Gregor Benčina, predsednik Slovenija Les Group in podpredsednik sveta zavoda CER, drugi z desne. Poleg njega Andrej Lasič, pomočnik uprave za korporativno investicijsko bančništvo iz NLB-ja, prvi z desne, tudi član CER-a in sveta zavoda CER. Na sredini gospod Simon Mastnak, direktor sektorja zasebnega kapitala Generali Investment, na njegovi levi gospod Bart Stegman, direktor Skaze, tudi član CER-a, in okroglo mizo bo moderiral Mitja Kumar, partner v podjetju Deloitte Slovenija, prav tako tudi na novo člani CER-a. Želim vam prijetno debato. Hvala. Jaz bom naredil en čist kratek uvod, da ne vidimo, da to zeleno financiranje je v Evropi še na začetku, pri nas pa mogoče še bolj na začetku. Na drugi strani pa spremljamo zadnja leta, vidimo vseeno kar precejšno rast. V lanskem letu je bilo že 255 milijard izdaje v bistvu teh zelenih obveznic. Na drugi strani vidimo, da je obseg zelenega kreditiranja še relativno majhen, tam v obsegu 2 do 3% celotnega tega dela. Če pa na koncu pogledamo zeleno zavezo Evrope, kjer pa vidi, da bomo v bistvu evropsko konkurenčnost za poslovanje vse tako naprej dosegali tudi preko zaveze k temu, da bomo postali ogljično nevtralni, predvsem na področju so izpostavljena mobilnost, energetika, učinkovitost stavb in tako naprej, da bodo šli tle noter tudi kar veliko sredstev strani Evropske unije. Na drugi strani vidimo tudi bančnega regulatorja, ECB, ki izredno aktivno vstopa in vlaga tudi v te tipe naložb, tako da je to tudi, bi rekel, ena zelo močna zaveza. In zdaj smo videli, da je Nemčija izdala, zadnjo 20-letno zeleno obveznico, mislim, da z minus 50 bazičnih točk na 20 let. Tako da, tako bi rekel, v Sloveniji vidimo, da je SID začel delati na tem, GEN-I je izdal eno obveznico, Ljubljanska borza je že v bistvu tudi izpostavila v neki meri in vzpostavila mehanizme in listinge za te vrste obveznic, tako da počasi se premika. Na drugi strani pa je tega zelo malo in še ni dejansko prišlo, bi rekel, v širšem obsegu do podjetij ali pa tudi ne do našega vsakdanjega življenja. Jaz mislim, da je danes izziv, da se malo pogovorimo, kako razumemo, sploh kaj to zeleno financiranje je. Mogoče imamo malo prekmaja tole okroglo mizo, ker je Evropska komisija za naslednji mesec najavila, da bodo dodatne definicije v bistvu dali. Kljub temu pa že imamo na področju izdajanja obveznic, so pa že neke smernice. Mogoče bi začel z vprašanjem, kako vi razumete vlogo tega zelenega, kaj to je in kako vidite vlogo v bistvu za svojo dejavnost podjetje v tem zelenem financiranju. Mogoče, če gremo kar po vrsti. Dober dan, tudi z moje strani, dobrodošli. Jaz mislim, da na koncu, če hočemo skrbeti za razvoj Sloveniji, da ni važno to, iz katere strani to pridejo. Je to regionalni pomoč, restrukturiranje določeno območje, da ne smemo več vlagati v staro tehnologijo, v star način razmišljanja. In na koncu je denar je na voljo, moramo pa zbrati te pametne projekte. In zdaj pa imam bolj občutek, da v večini, vemo, da je denar je, nimamo pa strategijo oziroma projekte, ki bi lahko skupaj implementirali. Je to
na dotične podjetje ali to na širšo v Sloveniji, mene tukaj kaj manjka. Če pa govorimo o skazi, recimo, kaj je za nas zeleno, vsak nov produkt, ki prispeva pri manjši CO2 izpusta, bodi to, ne vem, električen stroj namesto hidravličen, bodi to nek nov produkt na trgu, ki lahko evropsko lanciramo, do malo večje projekte, ki imajo tudi vpliv na lokalno območje, ker mi smo v okolju, ki je tudi premogovnik in celo območje mora dobiti te prestrukturiranje in tam vidimo tudi z našim know-howom, da se da veliko narediti in tudi iz teh koncev lahko veliko prispevamo. Ja, z vidika Private Equity sklada, ki ga jaz danes tukaj zastopam, in seveda lahko na tvoje vprašanje gledamo z dveh vidikov. Mi na eni strani zberemo denar vlagateljev in na drugi strani ta denar potem plasiramo v določena podjetja, v našem primeru v srednja in majhna podjetja v Sloveniji in na Hrvaškem. Tako da na prvem področju so seveda vlagatelji tisti, ki imajo žogico pri sebi. Seveda, če vlagatelji pogojujejo svoje naložbe v naš sklad s tem, da bo sklad deloval skladno recimo za ESG strategijo ali kaj podobnega, potem so vsi upravljavci sklada v bistvu v poziciji, da z veseljem take strategije tudi sprejemajo. In tudi mi smo to naredili, ker je bilo par vlagateljev v slovenskem prostoru, ki je od nas seveda zahtevalo sprejem te strategije, če želimo od njih denar pridobiti. Na drugi strani pa bi rekel, da predvsem ta iz kratice ESG mi vidimo kot en tak zelo perspektiven. Naš sklad vedno nalaga sredstva top-down, se pravi, gledamo panoge, za katere verjamemo, da bodo v naslednjih 5 do 7 letih pridobivale na veljavi v naših življenjih. In upam, da se vsi strinjamo, da ekologija je pravzaprav v osrčju tega. Če želimo bivati v nekem zdravem okolju, potem bomo morali skozi 5 do 7 let seveda na ekologiji se znatno izboljšati. In tukaj je čisto iz poslovnega vidika, seveda se za sklad, kot je naš, odpirajo nekatere poslovne priložnosti, ker seveda, če bomo ljudje bolj ozaveščeni glede ekologije, bomo trošili več tovrstnih izdelkov in zaradi tega bi morala tudi podjetja, ki te izdelke proizvajajo, jasno pridobivati na vrednosti. To je recimo neka celota našega pogleda. Ja, jaz mislim, da najprej bi želel vse skupaj postaviti v nek kontekst, kje Slovenija danes je. In jaz mislim, da v globalnem smislu lahko ugotovimo, da je Slovenija kar zeleni biser. Da v tem trenutku smo v poziciji, kjer se lahko uvrščamo v globalnem smislu med vodilne. Bistvo je, da to tudi ostanemo in da izkoristimo tiste prednosti, do katerih smo pač danes prišli. To mislim, da je pod prvo. Pod drugo, omenjeno je bilo, da je zeleno financiranje na začetku. Jaz se s tem strinjam, ob tem bi pa dodal, da za gospodarstvo pa to ni na začetku. Gospodarstvo je pa že kar precej korakov naredilo v tej smeri. In če samo izpostavim in se navežem tudi na besedo gospoda Svila naprej, da je to dolgoročni proces. In izpostavim v ta kontekst tudi našo skupino. V letu 2008 smo se odločili, da se usmerimo v zeleno, se pravi v energetsko učinkovite produkte in v okolje neškodljive. V 2013 smo v našem portfelju, se pravi 5 let kasneje, imeli samo še zelene produkte. V letu 2018, se pravi še 5 let kasneje, smo vzpostavili podjetniško skupino, ki vso potrebno energijo, tako električno, toplotno kot drugo, proizvede sama izključno s pomočjo obnovljivih virov. Se pravi, smo podkrepili naše izdelke še s tem, kako jih delamo. In v naslednjem 5 letju, se pravi do leta 2024, želimo temu dodati še kompletno avtomatizacijo in digitalizacijo vseh procesov. Se pravi, še dodatno. Če se navežem, kaj lahko naredimo, se je potrebno vprašati, ali bomo delali na eni ali na drugi strani. Govorimo lahko o sodobnih primer elektrarnah in drugačnem načinu proizvodnje energije, se pravi zelenem načinu, in investiramo denar tja, lahko pa se postavimo na drugo stran in vlagamo ista sredstva za končni fazi z enakim učinkom v prihranke energije, se pravi v energetsko učinkovitost mest, pametnih mest, naselij, občin.
In če smo v zadnjih letih kot država, kot administracija veliko vložili v izgradnjo kanalizacij, cest in podobno, bi lahko v prihodnji perspektivi veliko vložili ne samo v gradnjo elektrarn, pa ne si gre to za jedrske, vodne ali kakorkoli druge, ampak v energetsko samozadostnost občin. Rezultat bo enak in donos na kapital bo tudi enak. In tu vidim priložnost za tako imenovano zeleno financiranje, zelene obveznice, varno naložbo denarja, kajti danes imamo na eni strani ogromno denarja, verjetno toliko kot nikoli do zdaj, in na drugi strani vsi govorimo o premalo projektih, premalo možnosti angažmaja tega denarja. Tako kot se celotna struktura spreminja, se bodo tudi te produkti in tako, da bo ta denar, ki je danes nekje ne angažiran, našel tudi ustrezen, varen in donosen angažma. In če samo že zaključim to misel, velik del pri usmerjanju, kam gremo, bo potrebno za strani administracije, spravi strani države. In to vidim pa en močan element, in to so tako imenovani zeleni davki ali zelene davčne spodbude. Če bodo ti nas usmerjali v pravo smer, potem bomo na koncu vsi imeli več od tega in bo naš slovenski biser še vedno ostal biser. Hvala. Jaz lahko pozdravim tudi v mojem imenu, strani Nove Ljubljanske banke. Z velikim veseljem in zadovoljstvom lahko povem, da je Nova Ljubljanska banka prav v teh dneh kot prva slovenska inštitucija podpisala načela globalnih načel za odgovorno bančništvo skupaj z Organizacijo Združenih narodov, kjer smo se zavezali kot skupina, da bomo spoštovali teh 6 ključnih ciljev trajnostnega razvoja regije, kjer živimo. S tem predvsem dokazujemo najprej sami sebi, da nam je mar do regije in da nam je mar do kakovosti življenja in ne nazadnje življenja samih nas in naših strank. In s tem bomo stremeli. Jaz bi se navezal na moje predhodnike. Dejstvo je, da je Slovenija kakorkoli oaza, zelena oaza daleč naokoli, še posebej, če gremo malo bolj jugovzhodno, malo bolj na države jugozahodnega Balkana. Verjetno tudi je povezan s tem stopnjo razvoja. In odgovor, Mitja, na tvoje prvo vprašanje, da je tega relativno malo, jaz pa celo mislim, da je tega več, samo mi ne označujemo tega oziroma ne govorimo, da je zeleno. Jaz bi dal sam zadnji primer, Ljubljana, mestna občina Ljubljana. Vsi vemo, da ima še vedno kurilno elektrarna, toplarna Ljubljana, se še vedno kuri na premog, sploh na trgna goriva in se ravno zdaj izvaja investicija tudi z organizacijo naše banke za zamenjavo plinsko-parne peči, ki bo bistveno znižala emisije in CO2 v prostor. In leta 2022, tak je plan, mestna občina Ljubljana, bo Ljubljana brez fosilnih goriv in praktično ne bo imela več tega premoga v nobenem korišču. Tako jaz mislim, da je tega relativno bistveno več, kar je pa ključno, je pa, da dejansko dobimo ta okvir in okvir, kaj je zeleno in v katero smer moramo iti, in z bonusi in malusi to dejansko vsi spodbujamo. Kot Nova Ljubljanska banka bomo s tem maksimalno stremeli. Ja, jaz vidim tako, sigurno Slovenija, se absolutno strinjam, je biser, je zelen biser, ki ga je treba ohraniti, smo pa tudi del širšega okolja, ampak jaz mislim, da lahko naredimo pri tem prehodu še veliko. Na eni strani so pač projekti, ki smo slišali, da jih je tudi treba bolj pripraviti, pa razumeti, kakšen ima dejansko vpliv na okolje. Na drugi strani pa tudi verjetno te inštrumenti, pa nekaj, govorili smo o korenčku in palici, jaz mislim, da te stvari še niso čisto razvite, spodbud nekih davčnih ni. Na drugi strani, če pridemo v banko, pa se pogovarjamo, je vseeno verjetno cena, ki jo dobimo za zelen projekt ali pa za drug projekt, zelo podobna ali enaka, in v bistvu banke še v tem delu niso, da bi rekel, vseh okoljskih tveganj svoje modele ugradile in jih pač ocenile. Tako da jaz mislim, da je tukaj še kar nekaj dela. Dejstvo je, da jaz mislim, da imamo veliko energije in želje in vsi se dobro počutimo ob tem, ko želimo narediti nekaj dobrega za okolje.
Zaradi tega vidimo, da so investitorji v bistvu zainteresirani vlagati, tudi če v bistvu donos mogoče boljši ali slabši, pa te bom kasneje vprašal, kako vidiš v bistvu, da investitorji na strani povpraševanja po skladih, mogoče kar s tem začnemo, kako vidiš v bistvu investitorji, ali je zdaj ta zelena nota pri marketingu sklada toliko pomembna, da pritegne in so pripravljeni sprejeti nižji donos ali pričakujejo višji donos, kakšna je ta relacija, kako jo ti vidiš? Ja, jaz sem malenko zaskrbljen, sem to bom rekel, ker seveda, kot ti marketiraš sklad, ko zbiraš denar, ima marsikdo svoja načela in ti razlaga, da ti da denar samo, če bojo ta načela spoštovana. Po mojih izkušnjah iz mojih prejšnjih življenj, seveda, ko se delajo donosi, na koncu investitorji zelo težko razumejo, da je donos nižji, ker si se pač moral odpovedati, recimo 3-4 naložbam, ki bi jih lahko izvedel, pa jih pač sedaj nisi mogel, ker spoštuješ določena načela. Ampak to je nekako, tako kot sem jaz prej razumel tudi prejšnje sogovornike, nekako 0-1 odločitev, ne moreš malo biti, kot ti paše, pa ne biti, kot ti ne paše. Tako da naša odločitev je pač bila, da v to gremo, da seveda posledično tudi nekaj denarja več dobimo in da živimo s tem tveganjem, da morda bo donos na koncu lahko tudi nižji. Konec koncev tudi do zdaj smo pregledali cirka 67 potencialnih naložb, potencialnih podjetij. Tudi kar nekaj teh, nimam sicer točne statistike, je bilo takšnih, ki jih zaradi teh načel nismo mogli nadalje gledati. Je pa mogoče ena taka sreča, da naš že originalni pogled na vrednost naložb, pa katere panoge so tiste, ki bodo prosperirale, ekologijo šteje zelo, zelo visoko. Se pravi, menimo, da to, kar se zdaj recimo dogaja na zamenjavi plastike za papir pri vrečkah in podobnih produktih, da bo nekako postalo standard skozi leta in zaradi tega staviti na neko industrijo, ki danes mogoče zelo lepo obeta, pa ima negativne vplive na okolje, je zelo kratkoročen pogled, ker prej ali slej se bodo zgodili ti malusi, ki ste jih prej omenjala in bodo seveda vse te donose zelo hitro izbrisali stran. Zaradi tega menimo, da je pametno tudi čisto iz vlagateljskega vidika, tudi če pustimo na strani ta skrb za okolje, gledati na tak način dolgoročno na naložbo. Kaj pa strani banke, v bistvu kakšna priložnost po tem zelenem financiranju vidite v banki, pa kakšno povpraševanje, v bistvu kakšen je plan, da rečem, spodbuditi, ker pač se pravim, trenutno še vedno gledamo večinoma, kakšen je rok vračila investicije in v bistvu druge tveganja še vedno prevladajo. Tako da malo, če lahko pokomentiraš to povpraševanje in v bistvu kako vidiš nadaljnji razvoj v tem delu. Banka se je odločila to že kar par let nazaj, tudi lastniško strukturo imamo podobno, kot je razlagal Simon, določeni investitorji to izrecno od nas zahtevajo, žal pa zdaj ugotavljam, da so zdaj bolj malus in ne toliko bonusov, sprav mi ne financiramo projektov, to je zaveza, ki negativno vplivajo na okolje. Imamo pa in pripravljamo močne strategije glede diferenciacije tega, mislim, bi se na Gregorja navezal, denarja je definitivno veliko. Spet Slovenija v tem primeru mogoče malo otok, ampak imamo ogromnih potencialov za sanacijo bank, stavb, v katerih živimo in v katerih delamo. Prejšnjem omizju je bilo rečeno, da je korona nas to malo odvrnila. Jaz bi pa celo rekel, da je korona in to obdobje priložnost. Naši banki intenzivno razmišljamo, tam, kjer je to možno, da bi upeljali delo doma za stalno. Zdaj si približno predstavljamo kvaliteto življenja naših sodelavcev, kaj to pomeni. Mislim, da večina nas preživi vsaj 2 uri budnega dela dneva v najbolj kaotičnem času, to je v avtomobilu. In če se tega izognemo, da mu damo te 2 uri, vsakmu od nas, ali pa tistem, kjer omogoča tehnološki proces, tudi v banki ne moramo vsega delati, poslovalnice, štetje denarja, prevozi gotovine, bojo verjetno večno pa še kar nekaj časa ostali fizične. Na tem, kjer si lahko dodamo te 2 ure človekov časa, da izkoristi bolj produktivno, ker zdaj v avtomobilu, v velikem mestih je to še bistveno več. Ne upam se pa niti pomisliti, kaj to pomeni za razvoj in za ekologijo okolja in gradnjo cest. Jaz mislim, da bi ceste bi bilo dovolj to, ko jih imamo zdaj.
in bi onesnaževanje bistveno znižalo. Tako da dajmo tudi pogledati, kaj nam je pa korona pozitivnega pripeljala. Ne nazadnje, verjetno smo pričakovali, da 100 udeležencev, 100 avtomobil, pa glih tako imamo dogodek brez enega emisije izpušnih plinov za samo poti na ta dogodek. Če pa misliš, da pri naslednjem, ne vem, projektu, če bo recimo ta okoljska študija dobro narejena, pa bo negativen, pozitiven vpliv na okolje, a pa lahko pričakujemo v prihodnosti dejansko nižje prebitke na take projekte, ali še ne? Zdaj, dejstvo je, tukaj sedimo zdaj vsi poslovneži in vsi delamo z nekim ekonomskim interesom. Sem rekel, mi zelo tistih, ki imajo negativne, ker vidimo, Simon je zelo lepo razložil, verjetno bo njihova prihodnost dolgoročno se bo slabšala, njihova pozicija v njih, ki imajo negativno, se bo slabšala, verjetno bojo države uvajale določene maluse oziroma določene dajatve na ekologijo in bo njihov tržni položaj se slabšal. Tako da z tega posledično, ja, lahko rečemo, projekti, ki bojo zeleni, ki bojo okoljsko osveščeni, pričakujemo, da bojo lažje prosperirati tudi v davčnem okolju, oziroma bojo bolj ugodni in bojo s tem manj rizični in s tem bomo lahko znižali ceno oziroma znižali strošek tveganja na tovrstne projekte. Da. Ja, Mogoče tukaj prehajamo vedno na vprašanje, kaj bo bolje. In izhajamo iz današnje situacije. Dajmo se vprašati pa morda tudi drugače, kajti svet se spreminja. Jaz mislim, da se treba vprašati, kaj bo s tistimi, ki ne bodo zeleni. Kajti mislim, da je odgovor tukaj tisto financiranje bo dražje ali pa ga sploh ne bo. Tudi 2 primera smo že slišali. In se pravi, mi še vedno se danes, kljub temu, da smo 2020 pogovarjamo o zelenem kot neki alternativi. Jaz pa mislim, da je čas, da to zeleno pač sprejmemo kot nek mainstream in kot edino možno. Kajti vse tisto, kar ne bo zeleno, bo ali ekstremno drago, ali pa ekstremno komplicirano. In če se navežem na priložnost korona, jaz bi rekel, priložnosti sta v tem trenutku v evropskem prostoru predvsem 2. In korona je to pospešila. In te 2 priložnosti sta vse, kar je green, vse, kar je okolju prijazno, in to je en megatrend, in ta drugi je vse, kar je digital. Se pravi, digitalizacija in usmerjenost v zeleno, to je tisto, kar bo priložnost za celoten ekosistem v naslednjih 10 letih v evropskem prostoru. Če se pa navežemo, kaj bo bonus, kaj bo malus, mislim, da so 3 komponente v osnovi za vsako gospodarsko inštitucijo. Odgovorno ravnanje, profitabilnost in pa dolgoročnost. In se pravi, tudi kapital, ali se pravi posojila, iščejo dolgoročen angažma, iščejo varen angažma, iščejo profitabilnost in seveda ob tem tudi odgovornost. Kajti odgovornost do okolja je odgovornost do ljudi, do vlagateljev, do vsega. In tukaj je ključ, po mojem, zeleno ni alternativa, je mainstream. Ja. Jaz se strinjam, na koncu še vedno odloča potrošnik, ne, ki pa, in zdaj v bistvu vprašanje je predvsem, kakšne so emocije tega potrošnika. Vemo, da je zeleno v končni fazi nekaj dražje, kakorkoli obračamo, v kakšnem primeru, dokler v bistvu te razni malusi, davki, CO2 izpuščanja in tako naprej niso uvedeni. Ne. In jaz mislim, da imamo še vedno precej mešano sliko, v katerih primerih pač prevaga čista enostaven ekonomski razmislek o ceni, ne, in pa ta zelena, ki ima pač tudi emocionalno komponento, a ne, kljub samo pa nekaj stane. Ne. Pa me zanima, kako pa imate pri Skazi izkušnje s financiranjem? Vi tudi v bistvu vse bolj delate proizvode, ki grejo v zeleno. Kako pa pravi izkušnja s ceno na trgu, kako se kupci odzivajo, kaj zahtevajo? Pa tudi kako imate odnos do financiranja, pa kaj pričakujete tega trga? Mi imamo dobro odnos do financiranja, vse to. Hočem reči, da naše lastne produkte so predvsem fokusirano na zmanjševanje odpadkov, bioodpadkov, tako da imamo celo serijo kompostnikov.
in uporabniki teh kompostnikov, oni so že tam, kjer hočejo biti, oziroma z našim produktom dosegajo, kar želijo. In je pa tako, da to so sam od sebe počnejo. Ja, če govorimo o tem malusov, ja, verjetno še ne plačujemo dovolj, ja, za odpadkov. Ja, te zabojnike, ki imajo vsako v hiši, mislim, mene košta za vse 3, 4, ja, 5 € na mesec. Ja, to je premalo. Jaz sem že 20 let nazaj na Nizozemskem plačal 20 €. In tu imamo problem, potem, ko greš en nivo nazaj, potrošnik vsekakor še preveč plastika za enkratno uporabi. Mi imamo rešitve za določene zadeve, ampak potrošnik pa raj tist lonček za kavo in uporablja in vrže stran, namesto bi bilo na nek način kaznovan za to. Zato, recimo, kako pa to spodbujaš, da nudiš kavo, če preneseš svoj lonček s sabo, ja, za 10 cent cenejši. Ja, in to je stvar, kar lahko vsako podjetje se zmeni, ki prenešejo teh avtomatov, da tisti, ki vzamejo kavo iz teh plastičnih lončkov, ja, pa vržejo stran, je tisti 10 ali 20 cent dražji. Če ne pa potrošnik se ne bo obrnil, oziroma samo en zelo majhen delček prebivalstva se bo obrnil, ker verjamejo v tem, in tako počas verjetno lahko spremenimo ta misljenje. Kaj pa, kar se tiče pridobivanja evropskih sredstev pa financiranja iz tega dela, koliko ste bili pa v bistvu uspešni in lahko rečete v bistvu, da imate tle pri financiranju takih projektov pozitivno izkušnjo, kaj bi se dali mogoče še nadgraditi? Predvsem pozitivne izkušnje. Trenutno imamo en velik projekt, mi rečemo EcoTrail, ki je tudi fokusirano na zmanjševanje CO2 itd. naprej, pa sledljivost produktov, ko da na koncu dobiš produkta, pa skeniraš ali QR kode ali barkode, kaj je zraven, pa dobiš takoj vpliv na okolje oziroma kaj si ti prispeval pri nakupu tega produkta. To je končni cilj. In smo zdaj že, mislim, na 1/3 tega projekta, to je bil evropski projekt. Tako da trenutno se moramo, nažalost, bolj fokusirati na evropskih projektov, ker te birokracija, kaj je SME, kaj je velika podjetje v Sloveniji, pa seveda tudi iz evropskih regulativov, je, mislim, da po korono bi mogel malo razmisliti, moramo te birokratskih pravil malo spremeniti, ker jaz verjamem v tem, da tudi večje podjetje je strokoven kader prisoten, imajo strategijo narejeno, imajo roadmap novih produktov in zakaj bi jih omejeval, kjer so velike podjetje in zakaj ne bi tudi ta prak SME ali velike podjetje malo spremenili, da bi tudi iz tega še dodaten vir pridobil. Kako je pa vaša izkušnja? Jaz moram se tudi samo dotakniti teme, ali je zeleno dražje od nezelenega. Okay. Jaz vidim, da na številnih področjih je že zeleno, že učinkovito, kar pomeni ceneje kot nezeleno. Lahko se dotaknem tudi enega izmed produktov iz naše skupine, in to je tako imenovana aktivna hiša. Hiša, v kateri, če poenostavim, nikoli ni potrebno plačati računa za elektriko, kajti tega ni, kajti vse zgenerirate sami. Če rečete, da v tej hiši živite 30 let ali več, potem hitro pridete do izračuna, koliko več se splača za takšno hišo plačati, da na koncu čez 30 let v bistvu vas vse skupaj stane manj. In če pri tem upoštevate še, da se verjetno bo energija v prihodnosti dražila, je ta povratek še toliko hitrejši. In takšni inovativni produkti, kot so bili prej omenjeni, organko, kompostko, večkrat uporabljene šalice, aktivna hiša,
Pipistrelova letala na električni pogon, Greenlineovi čolni. Tudi v tem okolju, se pravi v slovenskem okolju, imamo kar svetovne, če ne samo evropske pionirje. In mislim, da vkolikor to skupaj povežemo z usmeritvijo države v smer zelenosti, v izrabo tistega bisera, o kateri smo prej govorili, bomo lahko hitro videli, da smo na dobri poti, da bomo lahko Slovenijo umestili med prepoznavne dežele po zelenosti, kar pomeni po tistem, kar je v trendu, da imamo veliko tudi tehnoloških podjetij, kar pomeni dobro izrabo digitalnih orodij in potem bomo lahko uresničili tisto, čemer smo včeraj lahko bili priča, se pravi govoru o tem, da bi Slovenija želela uvrstiti med 15 najbolj konkurenčnih držav. Ampak seveda je potrebno vse to spraviti v vrsto in bomo imeli zeleni turizem, zeleno gospodarstvo, zeleno financiranje in to v donosni obliki in država bo med 15 najbolj konkurenčnih. In verjetno bomo vsi tukaj sedeči in tudi tisti, ki poslušajo, zelo zadovoljni, če bo tako. Jaz malo bom še provociral, ne. Se mi zdi, da vse na tem finančnem delu, ne, pa vsem tega zelenega, če gledamo zdaj dobro 3 glavne asset klase, ne, pač nek e-lastniški, ne, neke obveznice, pa nek kredit, ne. Kako bi spodbudili, Simon, po tvoje, v bistvu, da bi to bolj zaživeli, kaj tle manjka, ne, pa je to pa sploh potrebno, ali mislimo, da ni, če... Ja. Dobro vprašanje. Danes je bilo veliko povedano, kako ima država po svoje škarje in platno, ki bi morala nekako nas usmeriti v to. Jaz seveda ravno v državne intervencije ne verjamem najbolj, ne, že po svojem osnovnem prepričanju. Se mi pa zdi, da največ, kar bi tukaj država lahko naredila, je enostavno, da se neki dogovori, ki se sklepajo, potem tudi izvede oziroma da se jih drži v praksi. Vemo tukaj, da pri zmanjševanju emisij, ne, sploh pri prehodu na električno mobilnost, kakorkoli, da so tle še polemike, kakšen je dejanski efekt na zmanjševanje emisij. Ampak tukaj je običajno nekako modus operandi, da se skliče neko srečanje svetovnih voditeljev, tam se mnogo debatira in na koncu mnogo obljublja, postavljajo se neki cilji, ki se jim ljudje iz industrije samo čudijo, ne. Potem se začnemo približevati temu letu, kjer bi bolj ali manj morali avtomobili na fosilna goriva zginiti z cest, mi smo pa še vedno na prodajah 2-3% električnih avtomobilov. Tako da z vidika investitorja, ne, predvsem equity, pa seveda tudi posojilodajalcev, je držanje teh obljub praktično ključno, ne. Mi smo recimo kupili na Hrvaškem enega proizvajalca papirnatih vrečk. Papirnate vrečke niso produkt, kot je Gregor prej omenil, one ne bojo nikoli bolj praktične za uporabnika, kot so plastične, to je dejstvo. In uporabnik seveda preide na papirnate vrečke zgolj zato, ker mora preiti na papirnate vrečke. In trenutno je recimo na tem trgu edina izjema, ki je ostala, je to, da lahko potrošnik pri nabavi sadja in zelenjave seveda še vedno uporablja tiste zelo tanke, majhne plastične vrečke, ne. Zdaj, po mojem prepričanju, pa ne samo zato, ker sem subjektivno udeležen v firmi, ki dela konkurenčen produkt, je to največja neumnost, ki je sploh lahko, ne. To je pa res vrečka, ki je res uporabna samo za 5 minut, ko ti to sadje daš noter, ga prineseš domov, ta vrečka ne gre nikamor drugam kot v smeti in potem nekam v ocean, ker se prej slej zatakne v neko žival očitno, ne. Tako da, se pravi, izvajanje teh politik in držanje teh politik in držanje teh ciljev potem pomeni, da si vlagatelji lahko res računamo, kakšne donose lahko od naših naložb realno pričakujemo in potem bo tudi denar precej hitreje in precej raje v take naložbe šel. Se pogledajte sam, kaj se dogaja letos z delnicami Tesle, raznih proizvajalcev električnih polnilnih postaj in podobno, ki so šle 3-krat, 4-krat gor v 12 mesecih, ker enostavno je bilo prepoznano, da bo tukaj ogromno investicij in da bo ta prehod se dejansko zgodil. Takoj, ko nastane dvom, ne, te družbe dejansko, če jih pogledaš po sredstvih, niso niti približno vredne tega, kjer kotirajo. Se pravi, vsak dvom pomeni, da se ta naložba hitro tudi prepolovi. In zaradi tega pač, če se kar največ lahko odločevalci naredijo, je ravno to, da bojo pritegnili kapital. Da tiste cilje, ki si jih postavijo, jih dejansko se tudi držijo. Lahko rečem, ta prepoznavanja problemov, ja, jaz mislim, da bi mogli imeti določenih en seznam teh težav, ki mi srečamo vsak dan, in potem s pravo podjetje, pa tudi, ne vem, s državne institucije sedeti skupaj, ker recimo en drug primer je bilo med tista hardcore korona krize,
ker restauracije so bili zaprte. In Wolt pa hrana so šli v luftu, ja, to je bilo fantastično. Sem pa tudi sam vsakrat kaj naročil in vsaka restauracija ima svoje plastične, ja, včasih kartonske skateljce za enkratno uporabo. In ko si eno kosilo naročil, si imel 6 teh skatel. Ja, in to je škoda. In jaz mislim, da bi, ko prepoznavamo takih problemov, kot recimo za sadje, zelenjavo, dajmo se skupaj stopiti, ja, pa dajmo pogledati, kaj lahko v Sloveniji naredimo. Ker ta drug lep primer je, ko je prišel do tega, da smo rabili neke maske ali respiratorje, so stopili skupaj 50, 60, 100 podjetij v Sloveniji skupaj, ja, in so delali na slovenski respirator. No, zakaj pa to ne počnemo pri teh problemov, ki mi vsi vidimo? In jaz mislim, da to včasih manjka in potem rešujemo in tega problema in verjetno tudi ta return on investment pride zelo hitro. Ok, se mogoče zdaj imamo še, mislim, da nekaj 10-12 minut, da lahko v bistvu razmislimo, kaj bi pa bilo tisto. Mislim, da smo tukaj vsi zato, ker imamo odnos do okolja, ker želimo to zgodbo in financiranja in v bistvu zelene agende poriniti naprej, ne. In v bistvu zanima me, kaj lahko v bistvu naredimo kot posamezna podjetja, predstavniki teh podjetij, kaj lahko naredimo skupaj, kot tudi CER, kjer smo povezani, zato da to agendo premaknemo naprej. Ne vem, Andreja, ali lahko ti začneš? Mislim, da pa se počasi, Gregor je zelo lepo povedal, da to je mainstream, sprav od banalno ugašanje luči, od tega, da znižamo temperaturo za 1 stopinjo v vseh prostorih, kjer živimo, bomo že ogromno naredili, sprav od individualnega obnašanja, vzgoje naših otrok, ki je zelo pomembna, do tega, kaj delamo kot družba. Mislim, da bomo ohranili to lepo oazo, tako kot je. Zdaj, da pa še spet druge priložnosti, mislim, da je bila svetovno uspešna akcija Očistimo Slovenijo. In jaz bi s tako podobno akcijo nadaljeval, ampak v tem smislu, da ima res narediti energetsko obnovo stavb, objektov, s tem jo tudi očistiti, ker marsikje bomo še polepšali izgled. Pa če sam pomislimo, pa s tem ne mislim na Slovenijo, naša skupina v celi regiji, praktično smo sistemska država od Slovenije do Makedonije, pa verjetno je marsikdo od vas postoval po Bosni, po Kosovu in se zaveda, kakšna je tam stanja, kakšna energetska potratnost vseh tistih stavb. Jaz mislim, da je za vse priložnost. In če smo tega zavedali in da na dolgi rok tle privarčujemo, da ne gledamo samo iz danes v usta, sam za danes, ampak da dejansko računamo na dolgi rok in znamo to tudi potrošniku pokazati, da s tem, ko dal namesto 5 cm fasade ali pa v Bosni, da jo sploh dal, da bo prihranil toliko in toliko denarja, mislim, da lahko uspemo. In skupaj s cela veriga vrednosti, sprav banke, ki imamo dostop, saj naša banka do 3 milijonov strank, naši proizvajalci, ki dajo to delati, mislim, da znamo pozitivne zgodbe delati. In še druga stvar bi omenil, samo za konec. Se strinjam s Simonom, da državo težko, ampak jaz sem prepričan, da za korono prišlo do lokalizacije proizvodnje. Smo videli, da so transportni stroški tveganja prevelika, praktično vsak del avtomobila, mislim, da jih ima 10.000, je bil narejen verjetno čisto vsaki državi tega sveta. In tle je velika priložnost za Slovenijo v tej lokalizaciji te proizvodne in tle moramo tudi pametne tehnologije pripeljevati ali pa noter, ko bomo šli, da bojo res ta prave in dolgoročno vzdržne. Zato pa je nujen ta okvir, mislim, da na začetku nekdo rekel, da je do konca leta bo Evropska skupnost dala nek okvir, kaj je dejansko sprejemljivo in kaj ne. Mislim, da ekonomski svet počasi prepoznava, kje je prihodnost. S tem navezal bi se na konkretne stvari. Zakaj je
vrednotenje Tesle danes večje, kot je vrednotenje Mercedesa. Zakaj je neko hrvaško podjetje, ki proizvaja električne avtomobile, danes kupec ene najbolj tradicionalne avtomobilske znamke na svetu? Pa tistega hrvaškega podjetja pred 15 leti sploh bilo ni. To zato, ker so tudi vlagatelji ocenili, da ima neko hrvaško podjetje, ki proizvaja super avtomobile, svetlejšo prihodnost, kot ima tradicionalno podjetje za 100 in večletno zgodovino, za čudovitim brandom, in zato vlagajo tja. Mislim, da bo teh primerov vse več in več, in tukaj se navezujem na financiranje, na vlagatelje, kajti prepoznali bodo, da na dolgi rok je prihodnost tam. In če bodo vlagatelji in skladi prepoznali, da je tam, to pomeni, da bo to potegnilo za sabo tudi določene prednosti za potrošnika, in potrošnik se za zeleno ne bo več odločal na podlagi emocij in odgovornosti do okolja, ampak na podlagi čistih koristi za sebe in racionalnih elementov. In zato mislim, da je smiselno, da tukaj umestimo tudi CER, ki igra v Sloveniji z izredno pomembno vlogo na promociji zelenega, na ozaveščanju vseh deležnikov, kako je to pomembno, tako od gospodarstva, kot tudi posameznikov in države. In da tisto, kar je bilo začeto pred 5 in več leti v obliki CER-a, danes lahko spet rečemo, postaja nekaj zelo pomembnega. In samo želim si, da bomo vsi deležniki, vključno za državo, naredili vsak svoj potreben korak in da ne bomo zamudili vlaka profitabilnosti na tem delu. Tako kot smo pred 15 leti rekli, Slovenija bo Silicijeva dolina, ampak smo rekli, pa zelo malo naredili, pa nismo. Tako imamo danes možnost, da smo med vodilnimi zelenimi, ampak moramo še nekaj narediti. Hvala. Ja, jaz mislim, da sem večino stvari že povedal, strinjam se z sogovorniki v veliki večini stvari. Mi seveda, ko gledamo na naše naložbe, poskušamo razumeti ne današnjega potrošnika, ampak potrošnik, kako bo izgledal čez 5 do 7 let, ko bomo mi te naložbe prodajali. Veliko se piše o teh milenicih, ki naj bi bili čist neki ljudje z nekega drugega planeta, kot smo mi, ne. Med drugim bodo očitno, ne, saj, če gledamo, kako danes se obnašajo, ne, veliko več poudarka daje tudi na ekologijo, kot smo morda mi ali pa sploh naši starši. In zaradi tega prihaja ta vrsta naložb zelo, zelo v naš fokus. Zdi se mi pa res ključno, pač jaz osebno nikoli nisem in nikoli ne bom stavil na neke državne pomoči ali pa bi gledal, kaj bo država lahko zame naredila. Je pa res, seveda, kot vsak takšen prehod, ki se v zgodovini človeštva zgodi in prehod na zelene tehnologije, sploh recimo pri avtomobilih je tak, ki se ne more kar sam od sebe zgoditi, ne, je ni povsem zvezna funkcija to, ne, enkrat se zgodi ta premik. Tukaj še enkrat, to, kar sem že prej rekel, je zame in daleč najbolj ključna predvidljivost, ker pri vsaki naložbi, za katero se greš več let, 5, 6, 7, seveda je ključno, da ti znaš predvidevati, kakšne donose s te naložbe boš imel. In če bo to posluša kakšen od odločevalcev, to bi bilo res največ, kar bi država lahko naredila. Se pravi, neko predvidljivo politiko, ki bi se potem tudi izvajala, da bi potem, saj jaz verjamem, se res veliko denarja tudi zlilo v take naložbe, ker trenutno, če pogledate, se človek mora strinjati že po donosnosti državnih obveznic, ne, da denarja trenutno je na voljo res ogromno, ne, in če uspemo ga skanalizirati v prave projekte, sigurno imamo dobre možnosti. Ja, jaz bi dodal, da predvsem gre za hitrost, ker tudi ko mi recimo razvijamo novih produktov, lahko razvijamo ali en produktni roadmap za 4-5 let, ali lahko se krčimo v 2. Ampak ja, če hočemo to v 2 let narediti, rabimo in več kadra in več denarja, da bi to uresničil. Tako da jaz bi predvsem stavil tudi na ta hitrost. Koliko hiter znamo se zdajle obrniti v tej zadevi in če govorimo o električnih avtomobilov, mislim, da je iz strani davčne olajšave je bilo vse že lepo urejeno, potem pa noben ni hotel avto prodati. Ja, ni da kupec ni hotel kupiti, ampak noben ni hotel prodati. In torej ta hitrost nam včasih manjka. In če tisti, ki radi investirajo v naložbe,
pridejo pa ponuditi, hej, mi hočemo pospešiti zadevo, dajte nam povedati, kje bi lahko pomagal. Jaz mislim, da bi bilo to en odličen korak za podjetje, ki določene ali tehnologije ali produkte razvijajo, ker na koncu smo predvsem majhni, tako da se moramo fokusirati na neke niš trge, ne moramo imeti polovico Slovenije za stare proizvodnje, za karikiram Nemčija, ne vem kje. Hvala. Če pa jaz naredim kratek povzetek, v bistvu verjamemo, da prihaja mlajša generacija, ki je veliko bolj okoljsko osveščena in tudi pričakujemo, da bodo v bistvu pripravljeni in kupiti storitve in v bistvu produkte, ki bodo zeleni, če tako rečem, da v bistvu vidimo tudi na kapitalskih trgih, da so podjetja in obveznice po donosih v bistvu, delnice so pač bolj zanimive po donosih, ki imajo to noto, na drugi strani obveznice, ko zbiramo denar, so v bistvu ugodne trenutno po teh rezultatih, kar smo jih videli na trgu. Tako da z tega vidika se vidi, da trg že prepoznava pomembnost tega zelenega. Na drugi strani, da v Sloveniji vidimo, da ogromno denarja prihaja v Slovenijo za ta namen in da moramo biti hitri pri definiciji projektov, izkoriščanju teh sredstev, bodo šli čim bolj produktivno in na drugi strani to povezati pač še s trgi, ki lahko to sfinancirajo. Zdaj, Andreja sem razumel v bistvu, da v tej energetski prenovi stavb vidite priložnost, in da bi se okrog tega da nekaj zgraditi. Mi recimo kot Deloitte smo tudi sprejeli zavezo, da bomo do 2025 ogljično nevtralni. Zdaj razlogi za to so verjetno tudi do neke mere, so sigurno tudi ekonomski, ker neki stroški s tem jih imamo. Ampak na drugi strani je lažje privabiti kader, lažje bo delati s partnerji, ki bodo tudi to zahtevali in bodo podobno razmišljali, in večje družbe v to smer definitivno grejo. In tisti verjetno, ki ne bo igral zraven, bo verjetno čez nekaj časa tudi izločen. Na drugi strani je pa jasno, ta igra možna v družbah, kjer je razvoj na višjem nivoju, tam, kjer se borijo za neko golo preživetje, in je teh sredstev malo, je pa ta diskusija verjetno veliko težja in mislim, da je to še ta globalen izziv, ki pa sigurno obstaja, pa tudi obstaja še vedno v naši regiji, kjer lahko mi več prispevamo. Tako da ne vem, jaz bi se vsem zahvalil za prijetno diskusijo, pa upam na čim več konkretnih korakov naprej. Hvala. Najlepša hvala vsem razpravljalcem v današnji diskusiji tekom celega dneva, da ste bili z nami v imenu obeh soorganizatorjev. Nas res veseli, da mi združujemo, tako kot je gospod Sibil rekel, 20% je v Sloveniji po nekih analizah tistih, ki verjamejo v zeleno in da ste ti pionirji med nami in da se ne bojite tega prehoda in želimo, da vsi ostali pridejo in vidijo tu priložnosti in da Slovenija na koncu med tistimi 15 državami, ki bo res zeleni biser in ustvarila zeleno prihodnost za vse nas. Hvala, da ste bili z nami, tudi vsi na spletu in ostanite z nami v stiku za vse nadaljne informacije in vse nadaljne dogodke. Lep pozdrav!